Zdaj super je, lahko prek teh dihalnih vaj zelo jasno vidiš, kaj se ti dogaja v življenju. Recimo, jaz sem opazila, da se mi ful pojavlja občutek nemoči, da pa tudi nisem mogla določenih vaj malo bolj zahtevnih speljati tako, kakor naj bi jih. Pa me zanima, iz kje ponavadi izhaja ta občutek nemoči, ki ga ljudje pogosto čutimo, čeprav smo odrasli, pa bi nekako naj bi se čutili močne, ne? Nismo več otroci. Izhaja iz obdobji, ko smo bili nemočni, pa nismo dejansko, pa ni bilo v naši moči, da bi stvari uredili, ampak bi jih mogli urediti drugi, običajno skrbniki takrat, ali pa starši, ali pa recimo druge osebe, ki so takrat v našem okolju, ki bi morale preprečiti, da bi mi bili nemočni. Prav, ker je to od vzgojiteljev, učiteljev, starejših ljudi okrog, ki vidijo otroka, da je pač v stiski, pa bi mu mogli priskočiti na pomoč, ne? Ali pa recimo vidijo mamo z otrokom, ki je v stiski, pa ne more sama to stisko urediti, bi mogli recimo priskočiti na pomoč tej ženski in ji dati moč ali pa ji pomagati, ne pa je seveda to pomoč zlorabiti, ker se pogosto pa zgodi. In s tem, ko bi oni pomagali mami, bi mama bila manj nemočna in bi pol otrok čutil, da je tudi on zaščiten, zavarovan in da ni nemočen in da mu ni treba ostati v nemoči. Zdaj, problem nemoči je to, da pač je to stanje, na katerega mora organizem po naravnih zakonih odreagirati na kakršenkoli način, da se iz te nemoči spravi ven. Zdaj, dlje časa, ko si v nemoči, bolj je nevarno za tebe, da lahko pač obnemoreš ali pa umreš. Ne? In pa, zdaj, osnovna dva zakona evolucije sta pa, da preživiš pa da se razmnožuješ. Ne? In zdaj, nemoč je pa dejansko otežuje ali pa onemogoča izvedbo obeh zakonov, tako preživetja kot razmnoževanja. In zato je se običajno v otroških letih, ko smo itak naravno nemočni, razvije ta občutek, da kljub temu, da kažemo, da sporočamo okolju to svojo nemoč na različne načine, ki seveda so pri otrocih drugačni, kot so pri odraslih, okolje pa na ta sporočila nemoči ne odreagira, da bi nas pomirila, da bi nas zaščitila, da bi nas okolje zaščitilo in da bi nam dalo občutek, da smo pomembni za okolje, da zdaj, če ti je nekdo pomemben ali če ti je nekaj pomembno, seveda nočeš, se ti ne zdi prav, da tisto, kar je pomembno, držiš v nemoči. Naj si bo to stvar ali pa seveda še posebej pa živo bitje od rastline. Če si predstavljaš, ne vem, da vidiš neko okrasno rastlino, ki imaš v stanovanju, da je suha, deluje kako? Deluje nemočno, deluje izsušeno, deluje in pol dobiš kaj? Občutek krivde ali pa odgovornosti, da pač si jo kupljajo, imaš tam, zdaj pa za njo ne skrbiš. In pol greš kaj? Zaliti jo greš, ne? Pa mogoče pol na osnovi tega, da je bilo čustvo dosti močno, se ti spremeni tvoj odnos do rastline, da pol ne pozabljaš na njo. Če pa kar naprej pozabljaš na rastlino ali pa če si taka oseba, ki rastline nikakor ne uspevajo, ne, imaš pa to pol kronično stanje. Ne. Seveda, zdaj pa če že do rastline tako ali pa do živali, kje je šele pol recimo do otroka ali pa najstnika, mladostnika, ne, ki ima pa še neskončno bolj kompleksno čustveno življenje kot recimo roža ali pa tudi žival. In to stanje nemoči, v katerem je večina ljudi v otroštvu bila hote ali pa ne hote, je to, ki potem postane kronično, ne, ker zdaj tako. Vsak organizem se na stanje nemoči odzove, da gre v boj ali beg, prav aktivira simpatično stanje,
simpatičen način delovanja avtonomnega živčnega sistema in ustvari poviša notranji tlak, ustvari več energije, dvigne notranjo potencialno energijo, zato da lahko vpliva na okolje in sporoča okolju, ni mi dobro, to mi ne ustreza, to me moti, ovira, ogroža ali omejuje, ne morem pa sam nič narediti glede tega, ker sem preveč neobogljen, prosim, dajte vi za to poskrbeti. Pri takega banalnega primera, da pač recimo otrok čuti, da v mami, da je nezaželen, da je v napoto. Čeprav mama ga lahko zavestno ima rada in kao reče, ok, zdaj si pač tukaj, te bom imela rada, bom skrbela za tebe, sem dejansko pa nima rešen, stanovanje, nima rešen odnos, ima otroka z nekom, ki mu ne zaupa, ki je neodgovoren in potem ona tega otroka dojema kot problem, kot breme, ali pa ne moreš vrtca dobiti za njega, ali pa en kup stvari je, ki ljudem oteži biti starš. In recimo potem ta otrok mamo, še posebej mater, postavlja v nemočen položaj. Kaj naj zdaj naredim? Moram iti v službo, ti jokaš, hočeš, da sem zraven tebe. In recimo v takih primerih, ko otrok čuti, da je nezaželen, v narekovajih, ali pa tudi dejansko nezaželen, on dvomi v starša. Upravičeno, ker čuti, da nekaj ni v redu. In pa, ko date takega otroka recimo v posteljico spat, on bo jokal, on bo hotel biti zraven vas, ker če bo čutil, če ga vi držite, da pol je bolj varen, je bolj prepričan, da je vse v redu, ko pa vi date recimo stran od sebe, bo pa on začel jokati in pol reče, ali pa sploh v času to imel, pusti ga, naj se zdere, bo imel bolj močna pljuča, je to dobro za njega in so ga pa pustili v posteljici jokati več ur in pa na koncu seveda je omagal, ampak če si predstavljate, kako se je ta otrok počutil, nemočnega, neslišanega, tudi raziskave so bile recimo, da narejene pri otrocih, ki so delali 15 ali pa 20-letne študije in so pa primerjali otroke, ki so bili hranjeni ob urah, tako ko so včasih priporočali, da te otroka na vsake 3 ure dojiti, da ne te njegov suženj, dobesedno so včasih rekli, in so pa spremljali razvoj teh otrok skozi čas, kakšni so bili pri 10 letih, pri 15 letih, pri 20 letih in pa so primerjali to z otroci, ki so bili pa dojeni takrat, ko so oni rabili biti dojeni in so se starši pač odzivali na otrokove klice na pomoč. Lačen sem, hočem jesti. In so ugotovili, da te otroci, ki so bili hranjeni na 3 ure, da imajo bistveno več odvisnega vedenja, da so bistveno pogosteje odvisni od nečesa in da imajo bistveno manjši občutek pomembnosti kot otroci, ki so bili slišani in ko so rabili dobiti hrano ali pa karkoli druga, seveda so to dobili. In zdaj tukaj je tudi problem ta, s katerim se AIKO najbolj ukvarja, in to je kronična mišična zakrčenost. Ker zdaj, če ima recimo ženska, ko ima majhnega otroka, kronično zakrčeno telo, ona veliko bolj slabo čuti otroka. Ona sicer ga želi čutiti in je prepričana, da ga čuti, sam je ta oklep, ki ga ima narejenega, ki je bil zelo največkrat že pred otrokom aktiven, že od njene zgodne mladosti ali pa že v otroštvu, ji preprečuje, da bi imela tako povezavo z otrokom, ko je otrok noter v njej. Ko je otrok po maternici, pa med otrokom, pa med materinim telesom, pa njeno podzavestjo ni nobenih blokad, ampak gre to lepo čez, ko je pa otrok od zunaj, je pa ta stik bistveno manjši in pa ne ve dostikrat, kaj otroku je, zakaj je nemiren, zakaj se tako oglaša, ali je lačen, ali je žejen, ali je polulan, ali je pokakan, ali je zaspan, ali ni in pa veliko bolj ugiba. In takrat seveda otrok čuti, da nekaj ne štima in je pa še bolj živčen
In v takem primeru recimo pride do tega, da otrok vedno bolj čuti nemoč. Zdaj, hkrati pa, ne glede na to, koliko jasno signalizira, da je nemočen, se okolica na njega ne odziva ali pa narobe razume njegove odzive, ki so pa v bistvu in se do odzivov na otrokovo vedenje reagira podobno, kot so njihovi starši reagirali na njihovo. Ne? In ta nemoč se pa pri otroku toliko povečuje, da pa ne more več nič drugega, kot da se na njo navadi. In pa to nemoč spravi v podzavesten odziv, razvije te pogojne odzive in mu ta nemoč postane normalna in se pa to prenese tudi, in to, kar recimo lahko na tem programu, ki se zdaj zaključuje, čutiš, je to, da koliko si pri nekih posebnih situacijah, v katere vas spravljam, ko ste med določeno vajo, kar na lepem začutiš tako nemoč, pa stojiš tam, pa si noter v svojem stanovanju, pa nič ti ne počutiš se niti ogroženega, niti vaja ni taka, da bi lahko zdaj, ne vem, se zgodilo nekaj, dejansko nekaj takega, da bi se poškodovala, kar na lepem ti pride iz telesa ven nek tak občutek in pa sem gledaš, odkot pride to. Ne. In tem so te programi tudi namenjeni, da lahko hkrati človeku daš razlago, mu razložiš, zakaj pride do tega, koliko je možno, da to ima, in pa ga postaviš med vajo v tako situacijo, da dejansko začuti tisto, kar običajno ne čuti, ker, tako kot sem že prej povedal, si svoje življenje organiziramo okrog teh odvisnosti, da se niti ne postavljamo v situacijo, da bi lahko to nemoč začutili. Na programu pa jo začutimo lahko in pa povežemo razlago z dejansko izkušnjo in pa pride do tega, da začnemo bolj razumeti, na katerih področjih življenja nismo dovolj čustveno zreli zaradi te nemoči in pa delamo sistematično na odpravi tega in se s tem pač tudi stanje izboljša.